Produkcijska skupina Manga. TV Dobar dan, TV Dobar dan. TV Dobar dan, TV Dobar dan. Poslušaj, jaz tega enostavno ne morem understandati. Pa kaj je bilo tem ljudem? So čist zmešane, goddammit, pa a se tebe kaj sama kaj se dogaja? Meni se tudi zdel malo čuden, no? A malo čuden? To je bilo fejst čuden. To je bilo tako, kot bi heden za comprav. Se pravi, za čira čarov pa slovenske. Ja, meni je tudi tako zgledal. Ja, a vidite zdaj, kako je meni težko delati s temi amaterji? Seveda vidim, ki. Samo to je ta Marta Bulškar mama. Ja, ni mama drozga. And jaz zmeri pravim, simpel je ta Marta Bulše. Ja. To pa sploh ni res. Kako da ni res? Ja, sej ste delali v Ameriki, sej veste. Ja, sem delal, ja. Ej, Amerika, je Amerika. Ja, pa ste tam videli take igralce? Mislim, a ste tam videli take amaterje? Šurde ne, v Hollywoodu. Tam so vsi aktorji same zvezde, same stars. Vsi se te prepelejo v črnih velikih limotah. Vsi imajo bodyguarde okoli sebe. Ženske so tako fajn spadrecane. Pa stima zdaj tu. Pa vsi imajo svoje, tiste agentce. Tacga igravca bi mi rabili tukaj v naša TV žajfenca. Tacga! Tu bi bila ta prava ideja. Jameriški igravc. Ja, ampak te stvari stanejo, ne? No jo. Kakšen dolar imam pa še tam pri kraju bisage, kaj. Pa imate že koga tako konkretno v mislih? No jo, če naben mu napoveš, ga imam. Ta zadnj cajt, ki sem bil v Ameriki, sem bil na private party. En sem spaznal tistega rakuna, ki je v tistme filme igral bodyguarda od uneta črne pevke, no, kaj že bil... Kevina Costnerja. Točno, Costnerjevga Kevina. Kaj, da bi on kar pršil sam na TV Dobar dan? Jo, jasne, pa bom, da ne bomo cela bajtah nemogor hodili, ali kaj? Kako pa mislite, da se bo on znajdu med temi našimi amaterskimi igravci? Kaj? On je ameriški igravc, profesionalc, kaj? Kaj se ne oznajdu? Je takrat prd človek, iha. Ja, že, ne, ampak kako se bojo teli naši odzvali? Mislim, po mojem bojo sam tam stali pa debel gledali. Ja, tu imaš pa prav, veš. Je tu na varno. Iha, pa imaš kakšen predlog, kaj narediti? Ne vem, mogoče bi lahko, tako zgolj ideja, recimo za ta del zamenjali Emanuelo, Ano, z eno igravko, ki bi bila bolj kos tej nalogi. Najslaba ideja. A imaš kakšna v glave? Ja, če ne bi šlo drugač, bi lahko jaz. Amanda, pa sej smo šla tu že skuze dvakrat. Pa služe, jaz tebe rabim, da me ne pišeš scenarij. Ja, za profesionalnega igravca je treba profesionalni dober scenarij imeti. And še posebej za tacga igravca, kaj tukaj ekspenziv mora biti kratek and jedrnat. Kratek, ne maram kratkega. Ja, pa kaj poj? Pa veš, kak je njegova urna postavka? Goddammit. Dobro, Mr. Smith, jaz bom to super zrihtala. Ampak prosim, še enkrat premislite glede tega, da bi jaz tudi igrala. Dobro, bom premislil. Pa čakaj. Sem že. Ana bo igrala. Se je ljede navajene, ja. To bomo pa še hitelo. No. Pa Leja, ste pa užaljena. TV Dobar dan, TV Dobar dan. Ana,
ona samo miran in frane. Prizofti v klapinički, to ne ostane. Kurbenhaus alles inkluziv. Mr. Smith, Izidor in Luka, Jože Ingrid, pa ta stara kljuka. Kukulele. Metlo tepe, soni za mučenika. Pravica išče se kot igla sricenika. Si kapaj tu kitazga. Ako čupije, to račune plača. Bello, benissimo. Do pod mizo velik znar obrača. In kdo je slaven, dobre stanovanja. Do koga ljubi, do se komu klanja. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Simple, je to malo boljše. Ja, gospod Mr. Smith. C7. Nič. Nič. A4, nič. No, takole. Z gospodom Smithom sva pogruntala, da takole ne gre več naprej. Pa kaj, mislim, kaj sta vidva z gospodom Smithom malo takole, ali kaj, ha? Ej, ti se kar zafrkavi, ampak zdaj boš debel pogledal. Oba boste debel pogledala, kaj vama bom tole povedala. Wow, no, če bova pa debel pogledala, pol pa povej. No, prav zanima. Pogruntala sva, da naša nadaljevanka potrebuje novega igralca. Mater ste vidva otročje. No, glede na to, je dobil Smith genialno idejo in zdaj kliče v Ameriko in bo probil zrihtati Kevina Costnerja. Ja, seveda, valjda, mislim, ta bo pripelil Arnolda Schwarzeneggerja, veš, Bruce Willis pa itak hoče stalno na tele dober dan prik. Ja, pa, potem si tudim bi tudi prišel zam, a veš, vodak je umrl. Se s kakšnimi primitivci moram jaz delati, ja. Too much. Daj gre naprej, koliko. Yes, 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 pa reče, da mi nismo lakeji, srečko ti pa slovenski. Sem vse zrihtil. Ja, a vam je gospodična povedala, kaj? A tole za Kevina Costnerja, je ja? Je, je. No, tu sem mislil. Right now sem govoril po telefoni z njegovemu agent. And ke slačaj ne glih potuje po Jurep, ni nobenega problema, da ne bi še umeglenik priletel. A. Kaj je, to bo pa še njegov dvojnik. Nič dvojnik, se nismo dvojna televizija. Ta pravi Kevin Costner, personally. No, kaj zdaj? Zdaj se ne boste režali, a? No, no ja, je pa res, da imam še ena malo manj fajn novica. Kakšno? Je hodu expensive tale rakun, veš. Ne bo mogel čisto cela serija igrati, veš. Je kot pa lahko? Ja, na, tako malo manj. Čakaj, če točno pogledava. Če vzameva od njega urna postavka and pa množima z našim cajtem od serijala and pa šteme še potne stroške. Kva pa malca? Malca vzbuj prinesu. Tu praviš, DDV, da smem pa zabit. And če tu pa množima z tule and da dama tu pa skip pa tegnema pa z našim dnarem pa delima. Ja, no, takole, otprilike 5 sekund bi lahko igral. Ja, kaj, sej naseljem dnarja, kaj. Dej, kdo je, ti si? Ti. Jaz sem. B6. Zadeta, 4 tonka. 4 tonka, jaz sem kar Schwarzenegger. Podrepnik. Mirko, Mirko, si slišal? Kva se je pa zgodil? Prihaja Kevin D. Costner! Kašen kostomac! Kam se skrijeva? Kam se skrijeva? Mirko! Pa to je ator, igralec! Ti pa nisi ga takoj povedal, kaj? Jaz sem pa mislil, da je pa šel kašen kostolomac, ki sva mu kaj ukradla, pa ne rad. Malo se su. Veš kaj, nic se su, mi da bova s tem zaslužala.
zaslužila, je pa zaslužila, kako ski, kako že neko djevan? Kevin de Costner! Nove poslovne priložnosti. Vidiš? Je lep, a? I še tega pa jaz poznam. Ta je igral v zadnji večeri. Ne, to je bil tisti Matjaž de Jausen. Ma stupido, un od zade, un ta črn, ta lep, no. A to sem bil pa jaz. Kozara. Mirko. Sutiška. Bitka na Neretvi. Balkanski špion. Mirko. Kuda idu divlje svinje? Mirko. Pa to je ameriški igralec. On je igrao u questi bodyguards Whitney de Houston. Potem je igrao u Team Cup o golfu. E pa il postino, veš, postari. Ares. In. Košti dilo znamo kaj? Sem slišal, da ga je Smith poklical, da bo snemal u nas od zajfenica. On ga je lahko poklical, sam mi imamo nobenga denarja, kdo pa to plačal? To mene ne zanima. Časti Smith, jaz bom z njim zaslužal. Ja. Mene prav zanima, kako se ti tole predstavljaš, zaslužal. Sedi. Mirkec. No. Pogledaj. Questa ora sam ja skupio od mojega Fabriciota za piskavih reci in pisi $1,600. Ma zdaj jo bom Kevinu di Costnerju prodal za $10,000. Ti pa si blesel, ter pa tle noter nekaj manjka. Tega nasrtna razumeš, Amerikanci res demarske kupujejo, ampak na takele finte pa na bojo nasedel, ti jaz povem. Ni šans. V redu. Bom pa sam naredil. Samo hočem, da veš, da smo mi Italijani učili Amerikance biznis. Si slišal za onega in je bil Al Caponeta? Al Capone pa ni bil noben trgovc, je bil čist navaden mafic, da už vidu. Da te bi sram tako govorit. Oni so bili najboljši trgovci z novci na svetu. Veš, čau! So bili trgovci z novci, so bili, ampak so bili ta boljš v blatem brezovc do švedu. Paj ti kostolomac. Da je s tega. Ja tega na oštin kol naplahtov. Pa zakaj moram glih jaz nadomeščati tega Costnerja? Ne morate najti drugega za to glupo nalogo, daj. Poglej, če ti kaj ni prav, pa je do Mr. Smitha, pa se z njim zmena. Ampak veš, kaj on prav, za luft meša te ne rabimo. Gremo, še enkrat na začetne pozicije ti, sem ti, tja s hrbtom proti njemu. Ajde. Žučna je. Veš kaj, če se už tako drla, bom jaz zapustil bajo. Mislim, too much. Jesus Christ, gremo. Gremo. Maurizio. Si to ti? Nisem te videla že od otroštva. Ja, seveda ne, kas pa slepa, kak kura. Amanda, no! Stop! Ja, mislim, kaj se ti greš, no? Costner bo tukaj čez par ur, moramo to zvadat, no, dej, gremo še enkrat. Ja, pa meni je to čist mim, da ne reče niti besede, pa ne vsaj pozdrav ali pa reče, koliko je ura ali pa kva dogaja ali pa ne vem kva. Kaj si ti predstavljaš? Da se bo šel naučit, kaj? Zdravljico v belokranskem narečju. Mislim, jaz vem, koliko so obremenjeni te ameriški igravci. On se ne bo šel učit slovenščine za teh 5 sekund. Dej, gremo. Ajde. Maurizio, si to ti? Nisem te videla že od otroštva. No, zdaj tega pa ni treba vadat. Ja, pa... Pa daj, no, mislim... Samo, sva rekla, da sva sam prijatelja. Ja, in kva? Ja, no, prijatelji se ne poljubljajo na tak način. Mater si amaterka, Costnerja boš pa pol kušelna, ali kaj? Ma ne, ne Costnerja, ne tebe, ne nobenga. Kaj pa kavaco? Ne, tudi njega ne. Kaj se pa ti greš? Mislim, za koga se pa ti imaš? Mislim, a veš,
Kaj si ti predstavljaš, da si? Marsikatera bi bila pripravljena ubijati za tako vlogo ali pa za kavaco ali pa, mislim, ti pa takole. Me prav nič ne zanima, jaz se tega ne grem. Kaj si pa ti predstavljaš, da boš ti stala tlele klipo bok, on bo pa delo stoje pred tabo? To ne bo šlo, ne? Sam ne bom se z njim poljubljala. Jaz ne morem verjeti. S kom imam jaz opravka? Takšen amaterizem ni tega nikjer. Hvala lepa. Kakšen amaterizem? Kaj so pa naredila? Eh, so? Jaz tako ne morem delati. To niso nobeni igravci, to niso niti amateri, to so navadni sralci. Tegetizi! Kaj se je pa zgodilo, kaj? Ana je rekla, da ne bo kušila Kostnerja. No, zakaj pa tu? Kaj pa vem, amaterka pač. Ja, kaj ćemo pa zdaj narediti? No, jaz sem še zmeraj pripravljena odigrati vlogo Emanuele. Ja, vem bi se, no, vem Amanda, ampak... Ti si scenaristka, no! Ja, ampak scenarij je že napisan in jaz to vlogo lahko odigram najbolj, zato ker jo najbolj čutim. Ja, kaj ćemo pa Zana narediti? Ana je kar na cesta nabrišemo, ja, ljudje se je navajem! Se bom zmislila za njo eno novo vlogo, tako lažjo, manj problematično, tako da bo volk sit in koza cela. No, zdaj pa še dodatni stroške živalmi, ali kaj? Te ne pa zdaj koza najdem. Ne, mister Smith, to se sam tako reče. A ja! A ja, tiste pregovor, ja. Ka volk koza pa je pa iz sed pa riga pa. Ja, ja, tako je, ja. Pozabil sem, ja. Ja, se mi je zdaj, da vi to morate poznati, ja. A potem velja. Jasne, da. Nej bo. Jo, mister Smith, ne bo vam žal, jaz bom tako dobra, vi ste najboljši direktor na svetu, njega tazga, mmo, genijal. Čau. Te bo same take delavce, pa glej jabunca. Dve dele na enkrat bo delala, pa še svojega direktorja spoštuje. Da bi se človek kar v jezik užaril. Samo kaj ti, jaz sem se zmenila, da bova sam prijatelja. Ja, pa Anče, to je bila vse skup sam igra, fikcija, razumeš? Ja, ampak ti ne štekaš, zame to ni igra, veš, poljub je le poljub in tako bi lahko izzivala najina čustva, veš? Jo, si pa res amaterka, no. No, takole. S Smithom sva se zmenila, da se ti ne bo treba poljubljati. No, končno, sta se tudi vidva s Smithom nekaj pametnega zmenila. A bosta spremenila scenarij? Ne, to ne, samo vloge bomo malo zamenjali. A res? Kako pa? Tako, da boš ti dobila eno tako vlogo, ki ti je bolj pisana na kožo. Zdaj boš lahko samo stala klipov bok. Kaj? Ti boš hišna pomočnica. In vse, kar boš počela, je to, da boš stala s pladnjem v roki. Pa šta? Kva se ti greš, a? Čak. Bom jaz. Všece. Zdaj pa ti meni pove, kdo bo igral Emanuela? Nekdo, ki ni tak amater, ka vidva. Kva? Nekdo, ki zna ločiti igro in stvarno. Nekdo, ki ima do vsega tega bolj profesionalen odnos. Ja, me prav zanima, kdo bi to lahko bil. Emanuelo, zdaj igram jaz. Pa kva se ti greš? A ti misliš, da bom mi plesala, kakor šti pisala? Pa karkoli si boš mislila, bo naredila, ali kva? Ljubica, ne se vznemirjat, ker lahko pomočnico spremenim v neki, kar ti je še bolj na kožo pisan. Dobar, ne bom se vznemirjala, ker je to itak brez veze. In jaz ne vem, kako vi mislite, da bo ta Kostner res prišel. Ja. Se to se pa meni tudi zdi čuden. Po moje nas Smith farba. Ja, vznemirjati se je pa res čist brez veze. Dihi.
Lucio? A si to ti? Nisam te videla že od otroštva. Samo, a nisi rekel, da navrjamaš, da bo Kozna res prišel? Veš kaj, za vsak slučaj, če pride, ne, bi bilo fajn zvadati, zihar je zihar. Pa ne več prekinjati in motati vajo. Kastner je prišel! Kaj pa ti tle stojiš, kali po bok? Pej mi po kostumu de Emanuele. Ajde, gremo! Viš kaj, deva še malo obnoviti mizansceno pa fizikalije. Aha, prav sem, a veš, zdi se mi, da tekst ni problematičen. Deva vadec sam poljub. Kostener je prišel. Kako pa kaj? Biznis, a? Niti ni pogledal ure. In potem me je pa prijel tisti njegov bodyguard. In je rekel, da sem Gypsy Ronzinger. A veš, da te to še lepo povedal? Kaj te, če mene vprašal, bi rekel, da si je navaden zgan. No mi se reče, da se sam hecam, no sej. A veš, ti da znaš trgovati to z Amerikancem? Amerikanci napadajo kar na enostavne finte. To je moraš prodati nekaj ekstravagantnega, pa na kakšen tak poseben način. Kako pa ti to misliš? No vidiš, a da bi te rekel nekaj od mene zvedel, a ne? Jaz ti bom pa povedal, če boš prsluknil. A ne? Ti bi meni rad pomagal, da... Mi, Italijani, smo znani po trgovanju. Ti si pa Gorenc in ti si pa znan čisto po enem drugem. Mi smo Gorenci poznani pa po poslovanju. In zato ti bom za tale moj krasen posel, za tale moj nasvet zraven zaračunal še maržo poleg osnovne cene, pa ta malo DDV, pa še ta velik DDV. No, Mirko... No, potem mi pa povej, no, kako bi ti meni pomagal. Dobar, potem pa pošluš. Mirno! Sedi! Pošli se na posluh. Tako je bilo to. To je bilo še takrat, ko sem jaz še v staro partijsko, kumrovsko, ekonomsko šolo hodil. Takrat so nas še učil, kako se krade. Da už vedu. Ampak takrat, kva smo mi počeli Amerikancem? Mi smo jim milijarde, biljone, triljone denarja stisnili pa pokradla. Pa tudi pet para jim nismo nazaj vrnili, da boš vedel. Mirko, mene ne zanimajo te vaše ekonomije, pa nekaj jemanje krediti in ne vrača. Pa tudi questi cowboys meni ne bo dal nobenega kredita. In tebi ne bom dal nobene provizije. In bom jaz pokazal, kdo je Gypsy Rom Zingaro. Zgrn. Za posel se pa pod nosem obriš. Takole. Kaj je res treba to
toliko vadi ta poljub ali koga, me čisto cera. Ej, daj palček, ti sam pas, da ti na kamera zarusila. Veš kaj, Samči, to je že prav nagravže, no. Tu ni za nikamor, dajte se pogledat mal, no. Porka duš, kva se vsega ljudina spolne, sem da jim delat ne treba. O, Madonna, bila bilo tlele malo miru, spoh ne morem vadat. A, bi lahko tudi jaz poljub vadil? Ti izi, zdi se mi, da je bilo dost vaje. Ampak, a ste mogoče razmislili, kaj pa, če bi v tem prizoru sploh ne bi bila Emanuela pa Kostner, ampak bi bila kar samo pa Kostner, ki je tako zdaj dost bolj modern, res, prašte vse moje frende, res. Me to zdi super, res, super. Če se kdo sam poskusil zasmejat, jih bo dubil. Kje jes pa ti bila tog cajta, no? Dej mi to, Kostner bo vsa hip tle. Še čevle vam zate. Čevle vam zate. Hvala. Samo ti bod, mi ni treba čist nač govorit. Mirko, zdaj sem mu pa rekel, da je to celo draga ura. In me je pogledal in je rekel, how much? In sem mu rekel, $1000. In potem je pa se začel smejati in je rekel, da on nikoli ne kupi tak se po ceni vzhodnjaške ure. Prekleta banda mafijska. Ameriška prekleti skoriščevalca. Če jih ne bi tist firbec Krištof Kolumb takrat odkril, še danes bili nek zahojen tam v navaden Amerik. Takrat smo mi pa že tist sajt, a razumeš, nosil zlate ure na vzhodu. Da uvedu. Mirko, pomagaj. Ja, ti bom pomagal, a veš, kva morava narediti? Treba ga je obvestiti, da imamo tle eno zelo staro. Dragoceno uro. Ja, samo mi nimamo nobene dragocene stare ure. A da nimamo? Ni. To je pa tista nova. Trenutek. Še rekvizit. Mirko! Maš pa skor 2 ure. Za iznar. Ja, Mirko, kaj pa zdaj? Ja. Zdaj je pa treba najdeti samo še ta pravo ceno. Ej, Mirko, reci vam mu $2000. Kakšne $2000? To mora biti 100 000. Milijon, ne. $500 000. Mirko, ti si reci in pisi zmešan. Lahko da sem zmešan, ampak sem pa ta prav gorenski biznismen. Mirko, dajva roka v mi, je? Naprav. Roka, Mirko, roka, Franko, roka v mi, je! Roka, Mirko, roka... Tiki! A moš bi ti izmeril vsak dan tukole plesa, da se reš takle igrce? Vzam tole starinsko uro, pa mojo pet prodati za $500 000. Pa daj mi napriješ brez znanja nazaj. Gremo. Levo, mirno, naravnost. Daj vidim. Pa je. En udarc, pa je stara ura. Faj! No ja, to je pa kaj. Dobar dan. Šta je soljo usluga, servis? U trenutku česa, kaj narobe, kaj zrihtamo, u trenutku česa. Suljo, gremo dol, hiter scene, kad bomo... Ej, nemoj ti mene! Nemoj mene, nisam ja od onih! Ej, pazi! Aha. Pazi, izi, snemaj! Grejo, akcija! Ej, Sale, Jesse! You!
It's okay. Maurizio, ma sei tu qui? Nisam te videla, že od otroštva. Aha! Ha! A kaj je sa tim cipolama, čeorima? Moramo te ozlihtam u trenutku od česa snimati to, a? Stop! To pa ne bi to najbolje. Super! Meni se to zdelo super! Ne, moramo hitro šekrat po snimu. Stop! Time's up. Ne. Come on. Ne, Kevin! Come back, stop. Kevin! Šekrat moramo! Kevin! Ne, no! No! Kevin! Pa ni to neć, gospodična. To vam ja zrihto, a? Ne plaći dušo, ja ću ti doći. Allora, attenzione! Sem Franco Marcatori, zamejski slovenci, Sicilia doma. Pesce e spada, vino Marsala, vulcano Etna, zavratom Ketna. Jej zlata, niza pesa, kaj gleda, skupi, spaccia strito bis, dva. Naročaš pronto, pri meni je sconto. Sem zamejski slovenci, Sicilia doma. Targujem, za poreklo od rova, jaz ne sprašujem. Pri meni garancija nič ne velja. Ko kupiš, kupiš, čao papa. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor, ne, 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 ne. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor. God damn it, to je unbelievable! Ste vi čisto si zmešani, ali kaj? A vi veste, koliko denarja je šlo takole v luft, kaj? Gospod Smit, vse smo se trudili, tako ste gnišali. Ti pa kajt, kaj te ni noben neč prašal. And kaj pa je tista Amanda? Se moram z njo neki prsen ali pa ga vort? No, jaz ne vem, mi smo šli samo, ona je pa kar zginila. Kaj zve, pojma njo. Se res, je pa Amanda. Če jo najdeš, je povej, da jo bom jaz tudi najdu. Vsakega, ki ga išem, ga tudi najdem. Zamejski Slovenci iz Sicilije doma. Prodajemo, kupujem, na veliko trgujem. Mirko, si tu? Mirko, poglej. Sem mu prodal ura, pa se dosti drugih stvari. Sem zaslužil. Ja, v redu, ja. No, to je tvoja provizija na Gorinskem. Ide. Smit! Kaj imaš pa ti tole? Mani tukaj, kaj? Viš kaj, to sem delal biznis s Kevin D. Costner. Kaj? Ti si delal biznis s Kevin Costnerjem? Ja, to je bil moj osebni, personalni biznis. Te bom jaz dal personalni biznis. To je bil biznis od TV Dobar dan. Sem jaz personalni tega Costnerja sem prepelal. Ti se pa v svojem delovnem cajte biznis delal, te bom dal na disciplinska. Ne, Smit, to sem si jaz mislil. Bom te dal z mislil. Kaj? God damn it. Pa ne še kaj dure, če? Da ni fajn delati s temi stupidi Amerikanci, kaj? Je. Tule boš šla za stroške, ne. Adija. Smit, daj, to sem jaz na no redi. No way. Smit! Vesel, boš ti zje videl, veš kaj, kdor laže, ta tudi krade. Kar je dano, je v zlato jamo zakopano. Zlate jame pa ni, zaradi tega se vse nazaj dobi. To tebe samo tvoj jezik tolče. Poleg tega smo pa ti še provizijo dolži. Daj ne vodi ta Gorenc. Ti smo Italijan. Gorenc. Ti smo makarona. Gorenc. Makarona. Gorenc. Skrn. Ti si skrn. Skregan. Amanda.
Jaz sem hotla sam ti reči, da... Da slučajno ne bi komu rekla, da si me videla jokat. Ne, Amanda, jaz sem ti hotla... Če boš komu rekla, ti bo žal, a me razumeš? Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan, tebe dober dan. Tebe dober dan, tebe dober dan. Ne morem delati. To niso nobeni igravci, to niso niti amateri, to so navadni sralci. Kaj se je pa zgodilo, Amanda? Ana je rekla, da ne bo. Je pa vas, ja. Ćemo biti zvijezde. A, ti pjevalka, a ja muzičar. Ma snimat ćemo ploče, kasete i ovaj DVD. Kakav DDV? DVD što se metne, a ja ću biti tvoj menadžer. Evo, mi smo došli, prišli jer imamo super ideju kako dosti puno velik dinarija zaslužiti. Vsi vemo, da fata ne zna pet. Ampak, če ji pa tele smeti vržemo po tleh, pa ona pade v tist svoj žmoht. Vam povem pa pojekat ta prava operna svetovna pjevalka. A jasno? Atencion! Fatima in SM! Solidari! Naša igralka odigra prizore iz Fatine preteklosti. Ej! Je to super, mislim, to štekam, dobra ideja, ampak kdo bo pa igral, a veš, to fato izpred 20 let? Je to pa ja jasno, no. Kira? Ja, Ana. A ja, Ana? Ja. To bi bilo po svoje zanimivo, veš, da vidimo Ano kot malo busanko, ne? Oh. Gospodična scenaristka zadovoljna? Ja, lepotička, si prava, pokaž zobka. Treba toliko vaditi ta poljub ali koga, neči smrcera. Ej, dej palček, ti sam pas, da ti na kamera zarušila. Veš kaj, Samči, to je že prv nagravže, no. To ni za nikamor, dejte se pogledat malo, no. Porka duš, kva se vsega redina spolne, sem da jim delat ne treba. O, Madonna, bila bilo tlele malo miru, spoh ne morem vadat. Bi loh tudi jaz poljub vadil? Ti izi, zdi se mi, da je bilo dost vaje. Ampak, a ste mogoče razmislili, kaj pa, če bi v tem prizoru sploh ne bi bila Emanuela pa Kostner, ampak bi bila kar samo,
pa Kostner, ki tako zdaj dost bolj modern, res, prašte vse moje frende, res. Me to zdi super, res, super. Če se kdo sam poskusil zasmejat, jih bo dubu. Jaz pa ti bila tok cajta, no, dej mi to, Kostner bo vsa hip tle. Še čevle vam zate. Čevle vam zate. Hvala. Samo ti bod, mi ni treba čist nač govorit. Mirko, zdaj sem mu pa rekel, da je to zelo draga ura. In me je pogledal in je rekel, how much? In sem mu rekel, $1000. In potem je pa se začel smejati. In je rekel, da on nikoli ne kupi tak se poceni vzhodnjaške ure. Prekleta banda mafijska, ameriška, prekleti skoriščevalca. Če jih ne bi tist firbec Krištof Kolumb takrat odkril, še danes bili nek zahojen tam v navaden Amerik. Takrat smo mi pa že tist sajt, razumeš, nosil zlate ure na vzhodu. Da uvedu. Mirko, pomagaj. Ja, ti bom pomagal, a veš, kva morava narediti? Treba ga je obvestiti, da imamo tle eno zelo staro, dragoceno uro. Ja, samo mi nimamo nobene dragocene stare ure. A da nimamo? Ni. To je pa tista nova. Trenutek. Še rekvizit. Imaš pa skor 2 ure. Za iznar. Ja, Mirko, kaj pa... Najenostavne finte, to je moraš prodati nekaj ekstravagantnega, pa na kakšen tak poseben način. Kako pa ti to misliš? No, vidiš, a da bi te red nekaj od mene zvedel, a ne? Jaz ti bom pa povedal, če boš prsluknil, a ne? Ti bi meni rad pomagal, da... Pa mi, Italijani, smo znani po trgovanju. Di si pa Gorenc in di si pa znan čisto po enem drugem. Mi smo Gorenci poznani pa po poslovanju. In zato ti bom za tale moj krasen posel, za tale moj nasvet zraven zaračunal še maržo poleg osnovne cene, pa ta malo DDV, pa še ta velik DDV. No, Mirko, no potem mi pa povej, no, kako bi ti meni pomagal. Dobar, potem pa pošluš. Mirno! Vši se na posluh? Tako je bilo to. To je bilo še takrat, ko sem jaz še v staro partijsko, kumrovsko, ekonomsko šolo hodil. Takrat so nas še učil, kako se krade. Da už vedu? Ampak takrat, kva smo mi počeli Amerikancem? Mi smo jim milijarde, biljone, trilijone denarja stisnili pa pokradla. Pa tudi 5 para jim nismo nazaj vrnili, da boš vedel. Mirko, mene ne zanimajo te vaše ekonomije, pa nekaj jemanje krediti in ne vrača. Pa tudi questi kaubojc meni ne bo dal nobenega kredita. In tebi ne bom dal nobene provizije. In bom jaz pokazal, kdo je Gypsy Rom Zingaro. Zgrn. Za posel se pa pod nosem obriš. Takole. Thank you.
poljupal pugalc. Meč iz marcera. Ej, daj palček, ti sam pas, da ti na... Na, za kaj pa tu? Kaj pa vem, amaterka pač. Ja, kaj ćemo pa zdaj nardet? No, jaz sem še zmeraj pripravljena odigrati vlogo Emanuele. Ej, vej mi se, no, vej Amanda, ampak ti si scenaristka, no. Ja, ampak scenarij je že napisan in jaz to vlogo lahko odigram najbolj, zato ker jo najbolj čutim. Ja, kaj ćemo pa zana nardet? Ana je kar na cesta nabrišemo, ja, ljudje se je navajem. Se bom zmislila za njo eno novo vlogo, tako lažjo, manj problematično, tako da bo vok sit in koza cela. No, zdaj pa še dodatni stroške živalmi, ali kaj? Te ne pa zdaj koza najde. Ne, Mr. Smith, to se sam tako reče. A ja! Ja, tiste pregovor, ja, ka volk koza pa je pa iz sed pa riga pa. Ja, tako je, ja. Pozabil sem, ja. Ja, se mi je zdel, da vi to morate poznati, ja. A potem velja. Jasne, da. Nej bo. Jo, Mr. Smith, ne bo vam žal, jaz bom tako dobra, vi ste najboljši direktor na svetu, njega ta zda, genijal. Čau. Te bo same take delavce, pa glej japunca. Dve dele na enkrat bo delala, pa še svojega direktorja spoštuje. Da bi se človek kar v jezik užaril. Samo kaj ti, jaz sem se zmenila, da bova sam prijatelja. Ja, palče, to je bila vse skup sam igra, fikcija, razumeš? Ja, ampak ti ne štekaš, zame to ni igra, veš, poljub je le poljub in tako bi lahko izzivala najina čustva, veš? Jo, si pa res amaterka, no. No, takole. Smithom sva se zmenila, da se ti ne bo treba poljubljati. No, končno, sta se tudi vidva Smithom neki pametnega zmenila. A bosta spremenila scenarij? Ne, to ne, samo vloge bomo malo zamenjali. A res? Kako pa? Tako, da boš ti dobila eno tako vlogo, ki ti je bolj pisana na kožo. Zdaj boš lahko samo stala klipov bok. Kaj? Ti boš hišna pomočnica. In vse, kar boš počela, je to, da boš stala s pladnjem v roki. Pa še, kva se ti greš, a? Čak, bom jaz, všece. Zdaj pa ti me pove, kdo bo igral Emanuela? Nekdo, ki ni taka materka, vidva. Kva? Nekdo, ki zna ločiti igro in stvar. Pravi Kevin Costner, personally! No, kva je zdaj? Zdaj se ne boste režala, a? No! No ja, je pa res, da imam še ena malo manj fajn novica. Kakšno? Je hodu expensive tale rakun, veš. Ne bo mogel čisto cela serija igrati, veš. Je kot pa lahko? Ja, na, tako malo manj. Čakaj, če točno pogledava, če vzameva njega urna postavka, in pa množima z našim cajtem od serijala, in pa šteme še potne stroške. Kva pa malca? Malca vzboj prinesu, kaj. Tu praviš, DDV, da smem pa zabit. In če tu pa množima stule, in da dama tu pa skup pa tegnema, pa z našim dnarem pa delima. Ja, no, takole, otprilike 5 sekund bi lahko igral. Ja, kaj. Sej naseljem dnarja, vej! Dej, kdo je? Ti si? Ti. Jaz sem. Pa šest. Zadeta, 4 tonka. 4 tonka, jaz sem kar švarce negar. Podrepnik. Mirko, se slišal! Kva se je pa zgodil? Prihaja Kevin D. Costner! Kašen kostomac! Kam se skrijeva? Kam se skrijeva? Mirko! Pa to je ator, igralec! Ti ka pa nisi ga takoj povedal, kaj?
Jaz sem pa mislil, da je pa šukal še en kostolomac, ki smo mu kaj ukradla, pa ne rabi. Malo se su. Veš kaj, nic se su, nic se su. Mi da bova s tem zaslužala. Zaslužala, ja. Jeba zaslužala. Kako ske, kako že nekod je on? Ja. Kevin de Kostener! Nove poslovne priložnosti. Vidiš, je lep, a? I še tega pa jaz poznam. Ta je igral v zadnje večeri. Eh, ne, to je bil tisti Matjaž Dijalse. Ma stupido, un od zade, un ta črn, ta lep, no. A to sem bil pa jaz. Kozara, Mirko, sutiska. Bitka na Neretvi. Balkanski špion. Mirko. Kuda idu divlje svinje? Mirko. Pa to je ameriški igralec. On je igrao u questi bodyguards Whitney de Houston. Potem je igrao u Team Cup o golfu. E pa il postino, veš, postari. Ares, in, košti dilo znamo kaj? Sem slišal, da ga je Smith poklical, da bo snemal nasa zajfenica. On ga je lahko poklical, sam mi imamo nobenga denarja, kdo pa to plače? Sei to ti? Nisem te videla, že od otroštva. Aha! A kaj je sa tim cipolama, čevljima? Moramo te ozlihtam u trenutku od česa snimati stop. To, a? Stop! To je pa nekako najbolje. Super, meni se to zdelo super. Ne, moramo hitro še enkrat posneti. Stop. Time's up. Ne. Come on. Ne, Kevin! Come back, stop. Kevin! Še enkrat moramo! Kevin! Ne, no! No! Kevin! Pa ni to neč, gospodična. To bom ja zrihto, a? Allora, attenzione, San Franco Marcatori, Zamejski Slovenzi, Sicilia doma. Pesce e spada, vino Marsala, vulcano Etna, zavrato Ketna. Jej zlata, niza pesa, kaj gleda, skupi, spaccia strito bis, dva. Naročaš pronto, primeni je sconto, San Zamejski Slovenzi, Sicilia doma. Targujem, za poreklo od rova, jaz ne sprašujem. Pri meni garancija nič ne velja. Ko kupiš, kupiš, čao papa. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor, ne, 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 ne. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor. God damn it, to je unbelievable! Ste vi čisto si zmešani, ali kaj? A vi veste, koliko denarja je šlo takole v luft, kaj? Gospod Smith, sej smo se trudili tako s tehnično... Ti pa kvajt, kaj te ni noben neč prašal. And kaj pa je tista Amanda? Se moram z njo neki prsan ali pa ga vort? No, jaz ne vem, mi smo šli samo, ona je pa kar zginila. Kva je zvem? Bona njo. Se res? Je pa Amanda. Če ja najdeš, je povej, da je bom jaz tudi najdu. Vsaka, ki ga išem, ga tudi najdem. Zamejski Slovenc iz Sicilija doma. Prodajemo, kupujem, na veliko trgujem. Mirko, si tu? Mirko, poglej, sem mu prodal ura, pa se dosti drugih stvari, sem zaslužal. Ja, v redu, ja, no, to je tvoja provizija na Gorinskem. Smith! Kaj imaš pa ti? Za vratom Kejtna, je iz zlata, ni za pesa. Kaj gleda, skupi, spaccia strito bis, dva. Naročaš pronto, pri meni je skonto. Sem zamejski Slovenc iz Sicilija doma. Targujem, za poreklo od rova, jaz ne sprašujem. Pri meni garancija nič ne velja. Ko kupiš, kupiš, čao papa. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor, ne, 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 ne. Ma ne okol govor, ne okol govor. Ma ne okol govor.
God damn it, to je unbelievable! Ste vi čisto si zmešani, ali kaj? A vi veste, koliko denarja je šlo takole v lift, kaj? Gospod Smit, vse smo se trudili, tako ste gnišli. Ti pa kvajt, kaj te ni noben neč prašal. And kaj pa je tista Amanda? Se moram z njo neki prsen ali pa ga vort? No, jaz ne vem, mi smo šli samo, ona je pa kar zginila, kva je zvem, pomen jo. Se res? Kje je pa Amanda? Če je najdeš, je povej, da je bom jaz tudi najdu. Vsaka, ki ga išem, ga tudi najdem. Zamejski Slovenc iz Sicilija doma. Prodajemo, kupujem, na velika trgujem. Mirko, si tu? Mirko, poglej. Sem mu prodal ura, pa se dosti drugih stvari. Sem zaslužil. Ja, v redu, ja. No, to je tvoja provizija na Gorinskem. Ize. Smit! Kaj imaš pa ti tove? Mani tukaj, kaj? Viš kaj, to sem delal biznis s Kevin Costner. Kaj? Ti si delal biznis s Kevin Costnerjem? Ja, to je bil moj osebni, personalni biznis. Te bom jaz dal personalni biznis. To je bil biznis od TV Dobar dan. Sem jaz personalni tega Costnerja sem prepelal. Ti se pa v svojem delovnem cajte biznis delal, te bom dal na disciplinska. Ne, Smit, to sem si jaz mislil. Bom te dal z mislil. Kaj? God damn it. Pa ne še kaj dure, če? Da ni fajn delati s temi stupidi Amerikanci, kaj? Je. Tule bo šla za stroške, adija. Smit, daj, to sam jaz. No way. Smit! Mislim, boš ti že videl, veš kaj, kdor laže, ta tudi krade. Kar je dano, je v zlato jamo zakopano. Zlate jame pa ni, zaradi tega se vse nazaj dobi. To tebe samo tvoj jezik toče. Poleg tega si mi pa ti še provizijo dolžo. Ajde, daj ne vodi ta Gorenc. Ti smo Italijan. Gorenc. Ti smo makaronar. Gorenc. Makaronar Gorenc. Gorenc. Skrn. Ti si skrn. Skregan. Kva je res treba toliko vaditi ta poljub ali poga? Meni čist mrcera. Ej, dej palček, ti sam pas, da ti na kamera zarušila. Veš kaj, samči, to je že prv nagravže, no. To ni za nikamor, dejte se pogledat malo, no. Porka duš, kva se vsega redina spolne, sem da jim delat ne treba. O, Madonna, bila bilo tlele malo miru, spoh ne morem vadat. Bi lahko tudi jaz poljub vadil? Tizi, zdi se mi, da je bilo dost vaje. Ampak, a ste mogoče razmislili, kaj pa, če bi v tem prizoru sploh ne bi bila Emanuela pa Costner, ampak bi bila kar samo pa Costner, ki je tako zdaj dost bolj modern, res, prašte vse moje frende, res. Me to zdi super, res, super. Če se kdo sam poskusil zasmejat, jih bo dubu. Jaz pa ti bila tog cajta, no, dej mi to, Costner bo vsa hip tle. Še čevle vam zate. Čevle vam zate. Hvala. Motorito. Samo ti bod, mi ni treba čist nič govorit. Mirko, vsaj sem mu pa rekel, da je to treba draga ura. In me je pogledal in je rekel, how much? In sem mu rekel, $1000. In potem je pa se začel smejat in je rekel, da on nikoli ne kupi tak se po ceni vzhodnjaške ure. Prekleta banda mafijska, ameriška, prekleti skoriščevalca. Če jih ne bi tist firbec Krištof Kolumb takrat odkril, še danes bili nek zahojen tam v navaden Amerik. Takrat smo mi pa že tist sajt, razumeš, nosil zlate ure na vzhodu. Da uvedu. Mirko, pomagaj. Ja, ti bom pomagal, a veš, kva morava narediti? Kaj? Treba ga je obvestiti, da imamo tle eno zelo staro,
dragoceno uro. Ja, samo mi nimamo nobene dragocene stare ure. A da nimamo? Ni. Ona, to je pa cista nova. Ja, Mr. Smith, ne bo vam žao, jaz bom tako dobra. Vi ste najboljši direktor na svetu, njega tazga. Genijal! Čau! Te bo same take delavce. Pa glej, japunca. Dve dele na enkrat bo delala, pa še svojega direktorja spoštuje. Da bi se človek kar v jezik užaril. Samo kaj ti, jaz sem se zmenila, da bova sam prijatelja. Ja, pa Anče, to je bila vse skup sam igra, fikcija, razumeš? Ja, ampak ti ne štekaš, zame to ni igra, veš, poljub je le poljub in tako bi lahko izzivala najina čustva, veš? Jo, si pa res amaterka, no. No, takole, s Smithom sva se zmenila, da se ti ne bo treba poljubljati. No, končno, sta se tudi vidva s Smithom neki pametnega zmenila. A bosta spremenila scenarij? Ne, to ne, samo vloge bomo malo zamenjali. A res? Kako pa? Tako, da boš ti dobila eno tako vlogo, ki ti je bolj pisana na kožo. Zdaj boš lahko samo stala klipo v bok. Kaj? Ti boš hišna pomočnica in vse, kar boš počela, je to, da boš stala s pladnjem v roki. Kva se ti greš, a? Čak, bom jaz. Všece. Zdaj pa ti meni pove, kdo bo igral Emanuela? Nekdo, ki ni tak amater, ka vidva. Kva? Nekdo, ki zna ločiti igro in stvarno. Nekdo, ki ima do vsega tega bolj profesionalen odnos. Ja, me prav zanima, kdo bi to lahko bil. Emanuelo zdaj igram jaz. Pa kva se ti greš? A ti misliš, da bomo mi plesali, kakor si ti pisala? Pa karkoli si boš mislila, bomo naredila, ali kva? Ha? Se. Ljubica, ne se vznemirjati. Ker lahko pomočnico spremenim v neki, kar ti je še bolj na kožo pisan. Dobar, ne bom se vznemirjala, ker je to itak brez veze. In jaz ne vem, kako vi mislite, da bo ta Kostner res prišel. Ja, še to se pa meni tudi zdi čuden. Po moje nas Smith farba. Ja, vznemirjati se je pa res čist brez veze. Dihi. Samo ti bod, mi ni treba čist nač govorit. Mirko, saj sem mu pa rekel, da je to celo draga ura. In me je pogledal in je rekel, how much? In sem mu rekel, $1000. In potem je pa se začel smejati in je rekel, da on nikoli ne kupi tak se po ceni vzhodnjaške ure. Banda, mafijska, ameriška, prekleti skoriščevalca. Če jih ne bi tist firbec Krištof Kolumb takrat odkril, še danes bili nek zahojen tam v navaden Amerik. Takrat smo mi pa že tist sajt, razumeš, nosil zlate ure na vzhodu, da uvedu. Mirko, pomagaj. Ja, ti bom pomagal, a veš, kva morava narediti? Kaj? Treba ga je obvestiti, da imamo tle eno zelo staro, dragoceno uro. Ja, samo mi nimamo nobene dragocene stare ure. A da nimamo? Ni. Ona, to je pa cista nova. Trenutek. Še rekvizit. Mirko! Maš pa skor dve ure. Za iznar. Ja, Mirko, kaj pa zdaj? Ja, zdaj je pa treba najdeti samo še ta pravo ceno. Ej, Mirko, reci vam mu,
Reci vam mu 2000 dolari. Kakšne 2000 dolari? To mora biti 100 tisoč. Milijon, ne. Pol milijona dolarjev. Mirko, Mirko, ti si reci in pisi zmešan. Lahko da sem zmešan, ampak sem pa ta prav gorenski biznismen. Mirko, dajva roka v mi, je? Naprav. Roka, Mirko, roka, Franko, roka, roka v mi, je. Roka, Mirko, roka... A moraš biti izmeril vsak dan tukole plesa, da se reš takle igrce? Vzam tole starinsko uro, pa mojo peč prodati za pol milijona dolarje. Pa da mi napriješ brez znanja nazaj. Gremo, gremo, gremo. Levo, mirno, naravnost. Daj vidim. Pa je. En udarc, pa je stara ura. Faj. Ne, ja, to je pa kaj. Oh.